Vsak starš ve, da smrkav nosek ni šala. Medtem, ko ga nekateri očistijo sami, si drugi raje pomagajo sesalnikom. Ampak najboljša rešitev združuje oboje. Mediblink nosni aspirator je dvojna rešitev, ki ohranja nosek vašega malčka čist, kakorkoli želite. Vedno najprej navlažite nosek s fiziološko raztopino. Če sluz raje izsesate, naša posebna konstrukcija poskrbi, da smrkelj ne more preiti v sesalno cevko. Tako je zbran v pregledno posodico. Nobenih dodatnih filtrov in nobenih dodatnih stroškov. In če si raje malce pomagate, je naš univerzalni adapter združljiv z najpogostejšimi hišnimi sesalniki. Laboratorijsko preizkušena rešitev je popolnoma varna za občutljive otroške noske. Silikonska nastavka različnih velikosti se prilagodita nosnicam vsakega malčka, hkrati pa trpežna izdelava brez BPA ščiti pred nerodnimi trenutki. Vsi delčki se po uporabi umijejo pod tekočo vodo in dezinficirajo. Izberite edino rešitev take vrste na svetu z varnim in preprostim produktom. Odpihnite smrkelj stran z Mediblink nosnim aspiratorjem.